Spoštovani prisotni, dragi prijatelji Slovenci, Italijani in Hrvati. Z največjim zadovoljstvom pozdravljam najviše predstavnike države in oblasti na komemoraciji ob 80. obletnici osvoboditve taborišča tu na Rabu. Pozdravljam predsedniku Republike Hrvaške gospodu Zoranu Milanoviću, predsednici Republike Slovenije Nataši Pirc Musar, zunanji ministrici Republike Slovenije Tanji Fajon in gradonačelniku Raba gospodu Nikolu Grguriću in vsem prisotnim. Obžalujem odsotnost predsednika Republike Italije gospoda Sergia Mattarelle in vseh vladajočih v povojni Italiji, ki niso našli trenutka, da bi se poklonili fašističnemu nasilju tu v tem taborišču, kjer je zaradi lakote in bolezni umrlo okrog 1500 ljudi. Od tega več kot 100 otrok pod 10 let. Nadaljnih 800 jih je umrlo po kasnejših premestitvah v druga taborišča Italije, v Gonars in Padovo in še katerega drugega. Skupaj je tu svojo kalvarijo preživelo več kot 10.000 interniravcev, večina Slovencev, Judov in Hrvatov. Da še ni čas za obisk nekdanjega taborišča na Rabu, je bilo slišati iz Quirinala. Je pa italijanski predsednik pred dnevi v Riminiju na najpomembnejšem letnem katoliškem srečanju neposredno opozoril Italijane. Citiram, da zadnje čase vse bolj zgubljajo stik z demokratičnimi vrednotami, ki so postavile na noge sodobno Republiko Italijo. Že večkrat v zadnjem času je opomnil, da demokracija sloni na odporu proti fašizmu, ne na nacionalizmu, ki ga v politični prostor vrača vladajoča skrajna desnica. Konec citata. Nikoli mi ne bo uspelo napisati tega, kar vidim in občutim v tem trenutku. Ta preblisk je šinil na misel italijanskemu novinarju Robertu Giardiniju. Hip potem, ko je videl z nekaj metrov razdalje, kako se je nemški kancler Willy Brandt tistega 7. decembra 1970. leta vrgel na kolena pred spomenikom padlim judovskim žrtvam in herojev v varšavskem getu. Tako Nemci o nacizmu in njihovih posledicah druge svetovne vojne. Kako drugače preseči krvavo zgodovino druge svetovne vojne, kot da se poklonimo spominu vseh, ki so umirali v taboriščih, na bojiščih in v drugih okoliščinah vojne vihre, ki nikomur ni prizanesla. Predsedniki treh največjih partizanskih združenj na Hrvaškem, v Italiji in Sloveniji menimo, da se moramo zoperstaviti morebitnemu ponovnemu vzponu vseh oblik nacionalizma, iredentizma in rasizma, le s sodelovanjem, medsebojnim razumevanjem in polnim prevzemanjem odgovornosti se lahko pozitivni in konstruktivni odnosi med našimi tremi državami v celoti še naprej razvijajo v korist narodov. Hvala lepa.